Na tem potovanju pa Hajo nisva sama, z nama sta tudi Blaž Hajnaco, pa si poglejmo, kaj nam nudi Budimpešta. Po koncu druge svetovne vojne je Madžarska ostala ujeta za železno zaveso, kar je vplivalo na njen gospodarski razvoj. Po razpadu Sovjetske zveze in koncu hladne vojne se je država znova odprla svetu in turizem je postal ena od glavnih gospodarskih panog. To je dežela z bogato tradicijo, njena prestolnica pa je žareva veličino iz obdobja Habsburške monarhije. Budimpešta je v času Božiča romantična, skrivnostna in veličastna. Zato ni čudno, da smo se odločili za njen obisk. Kako si prehlajena, kako? A ti nič ne vohaš? Ne. Tole von po komunizmu. Ne, jaz sem korona. Naša prva postaja je bil spominski park. Oktobra leta 56 se je madžarsko ljudstvo uprlo tedanjemu komunističnemu režimu, ki pa ga je sovjetska vojska krvavo zatrla. Javno razpravljanje o dogodkih, ki so se zgodili tistega krvavega oktobra, je bilo na Madžarskem prepovedano več kot 30 let. Po koncu komunističnega režima so kipe, ki so nekoč krasili trge v Budimpešti, odstranili in si jih danes lahko pogledate le v tem parku. Budimpešti pravijo tudi prestolnica term, saj se tukaj nahaja več kot 120 izvirov s termalno vodo. Obiskali smo terme Sečeni, ki jih letno obišče kar 2 milijona ljudi, zato se boste gneči tukaj res težko izognili. Sledil je večerni sprehod skozi mestni park, kjer smo si pogledali trg herojev in grad Vajdahunjat, ter občudovali množico drsalcev na zaledenelem jezeru. Naslednji dan smo začeli z obiskom petične kavarne New York Cafe, kjer smo si privoščili kavo okrašeno 24-karatnim zlatom. Bolj kot z okusom kave, je cena storitev v kavarni pogojena z edinstvenim ambientom. V Budimpešti je v času pred drugo svetovno vojno živelo več kot pol milijona židov, zato ni čudno, da se tu nahaja največja sinagoga v Evropi in drugo največja na svetu. Dohani sinagoga, znana tudi kot velika sinagoga, je bila zgrajena v 19. stoletju v bizantinsko-maurskem slogu. Med drugo svetovno vojno so mesto zasedli Nemci in Žide preselili v geto. Le streljaj od tod se nahaja spomenik imenovan Čevlji na obrežju reke Donave. Skulpture Čevljev imajo velik simbolni pomen, saj so zapornike pripeljali do reke, jih prisilili, da se sezujejo in jih nato umorili. Opomin tako sedanjim kot tudi prihodnim generacijam v upanju, da se zgodovina nikoli več ne bi ponovila. Budimpešta se lahko pohvali s tretjo najstarejšo podzemno železnico na svetu. Z njo se tukaj vozijo že od leta 1896 dalje. Prehodili smo se do bazilike svetega Štefana. Svetujemo, da se povzpnete na zvonik, odkoder boste imeli panoramski pogled na mesto. Ste vedeli, da so vse stavbe v Budimpešti niže od 96 metrov? To je posledica predpisov, ki omejujejo višino stavb in dejstva, da ima številka 96 simbolno vrednost v državi. Sledil je ogled madžarskega parlamenta, ki velja za tretjega največjega na svetu. Eden od junakov revolucionarnega gibanja pa je bil tudi politik Imre Nagy, katerega kip stoji v neposredni bližini. Budimpešta je zgodba treh mest – Budima, Obude in Pešte. Med prvim in četrtim stoletjem so tukaj vladali Rimljani, v petem Huni, leta 896 pa so območje zasegli Ogri in ustanovili svojo državo. Budimski grad je bil zgrajen v 13. stoletju, ko so mesto napadli Mongoli. Mesto je doživelo razcvet v času Matije Korvina, ki je dal sezidati Matijevo cerkev. Ob koncu 17. stoletja so območje zavladali Habsburžani. V tem obdobju je bila zgrajena tudi ribiška trdnjava, odkoder se vam razprostira pogled na Pešto. Blizu se nahaja tudi citadela, kjer smo si pogledali spomenik neodvisnosti. Sledila je nočna vožnja z ladico po Donavi. Bivanje v Budimpešti je lahko zelo poceni. Hostel boste dobili že za 10 evrov na noč, medtem ko stanovanje, ki ga imamo mi, stane 20 evrov na noč. Ej, a Jarco še vedno v savni? Poleg poceni bivanja pa je Madžarska znana tudi po odlični kulinariki, v kateri brez rdeče paprike ne gre. Ob obisku Budimpešte ne bo šlo brez golaža, ki so ga v madžarsko kuhino prinesli nomadski pastirji iz Mongolije. V božičnem času nas skoraj na vsaki stojnici čakajo sladki kurtoši.
Posladkate se lahko tudi z dobro štorto, ljubitelji dobrega vina pa se boste najverjetneje zaljubili v njihov tokaj. Lahko rečemo, da je Budimpešta dihemajoče mesto ob Donavi, ki nas ni pustila ravnodušne. Do naslednjič vas lepo pozdravljamo.